Odstiranja. Oddaja, kjer bomo prestopili meje. Gospa Jordan, kakšna pa je vsebina programa Montessori? Montessori program je pravzaprav najlažje predstaviti skozi Montessori okolje. Gre za igralnico, čeprav mi v Montessori okolju v bistvu uporabljamo izraz soba. Montessori soba je ponavadi velik prostor z občutkom odprtosti, v njem so nizke odprte omare s policami, mize, pri katerih lahko udobno sedijo 1 do 4 otroci. Pozornost običajno pritegne pravi kuhinski pult z umivalnikom, vse je prilagojeno otrokom. Prostor je sam razdeljen na razvojna področja, ki so pogosto razmejena z nizkimi omaricami ali pa s policami. Razvojna področja so vsakdanje življenje, to je eno, bom rekla, srce Montessori sobe, to je tam, kjer živimo, kjer skrbimo zase, za okolje, gre za gibanje, za vljudnost in spoštovanje. Če dam primer, recimo pripravimo malico, delamo šopke, za sabo pobrišemo, pomijemo, pometemo, vse, kar delamo doma, kar otroci v bistvu vidijo, starše, mamo, očeta doma in to jim je tudi izredno zanimivo. Po eni strani je povezava z domom, po drugi strani pa so ponosni, če so uspešni pri dejavnosti, ki jo vidijo, da jo recimo opravlja mama doma ali pa oče. Hkrati je pa to vsakdanje življenje v bistvu zelo pomembno za razvoj koncentracije, ko otrok nekaj vzame v roke, prelije, položi nazaj, se nauči nekih korakov, nekega zaporedja, nekega reda in ker mu je to zanimivo, razvija koncentracijo. Hkrati pa potem, ko je uspešen, je zelo samozavesten in se celostno razvije. Drugo področje, v tem vsakdanjem življenju bi lahko na dolgo in široko razlagala, ker je teh dejavnosti res veliko. Drugo pomembno razvojno področje je zaznavanje. Otrok namreč zaznava svet skozi čutila. Zato so senzorični Montessori materiali pomembni v njegovem razvoju. Se pravi, vse kar vidi, sliši, tipa, vonja, okusi. In to so taki tipični, recimo roza stolp, eden od tipičnih zaznavnih materialov, se pravi, vidimo to roza barvo, ima pa seveda še cel kup v ozadju drugih stvari. Potem naslednje področje je jezik, to je posebno področje, ki se hkrati prepleta na vseh ostalih področjih življenja tudi in dela v vrtcu. Področje umetnosti, pri mlajših je še motorika, se pravi razvoj grobe in fine motorike, pri starejših od 3 let pa tudi matematika in znanost. Na vsakem področju so materiali, to kot sem že prej povedala, to so v bistvu učni pripomočki za delo na določeni vsebini. Marija Montessori je tudi ugotovila, da se otrok bolje uči z gibanjem in delo z vsakim materialom vključuje gibanje. Otrok gre po material, ga prinese na mizo ali preprogo, gre po vodo, jo prelije, pospravi nazaj, zato je tudi ta odprt prostor in ogromno gibanja že pri samem delu. Metoda Montessori je seveda prepoznavna po individualnem pristopu, pa tudi po tem, da se nekateri otroci sami od sebe s pomočjo ponujenega Montessori materiala naučijo računanja, pisanja, branja v predšolskem obdobju. Se pravi, Montessori pristop pomeni pripravljeno Montessori okolje, ki nudi otroku možnosti za individualno delo z materiali in s tem pridobivanje konkretnih izkušenj, s pomočjo katerih se uči. Otrok ima tako možnost, da pride skozi samostojno delo v bistvu sam do spoznanja in se na ta način razvije, izpopolnjuje svoje intelektualne, telesne in duševne sposobnosti. To je torej program, namenjen otrokom. Imate pa tudi programe za otroke in starše, sem nekje zasledila, drži? Res je. Poleg rednega programa vrtca imamo tudi popoldanske programe za otroke, ki pa so namenjeni v bistvu otrokom, ki niso v Montessori vrtcu, ki so bodi si doma ali pa v javnem vrtcu. Za starost otrok 1 do 3 so ti popoldanski programi skupaj s starši. Za starost otrok 3 do 6 pa so običajno na programih otroci sami. Otroci delajo v okolju Montessori vrtca, razvijajo motoriko, koncentracijo, delajo z materiali na različnih razvojnih področjih in se vsestransko razvijajo. Delo poteka najprej individualno z materiali, potem pa sledi tudi gibanje na črti, podobno kot v vrtcu, in druženje ter igra tišine. Ob koncu pa druženje ob malici, ki je namenjeno učenju skrbi zase, za druge, razvijanju samostojnosti, vzpostavljanju neke rutine, in tudi konc koncev učenje, vljudnosti in spoštovanja. Ko si razdelimo malico, izvoli, prosim, hvala, vse te stvari.
ljudi grad, prvi svet, pesem ti, sklic življenja. Spomin spet odpre, se srci polno je. Torej, vsebino programa Montessori ste nam že povedali, kako pa tako čisto konkretno izgleda dan v vašem Montessori vrtcu? Otroci prihajajo ob različnih urah in ko pridejo, lahko začnejo takoj z individualnim delom ali pa z zajtrkom, odvisno od tega, kar pač otrok v tistem trenutku potrebuje. Zajtrk je pripravljen ni samo ob določeni uri, ampak je med 8 in 9 uro in si ga otrok vzame v skladu s svojim ritmom. Individualno delo poteka tam nekje do 10. ure, vmes je seveda nega, navajanje na higienske navade, vse te stvari, ki spadajo tudi v to predšolsko obdobje. Po zajtrku je tudi dopoldanska sadna malica, ki si jo v bistvu otroci jo tudi lahko sami pripravijo, če tako želijo, a ne, recimo, ne vem, pripravimo, narežemo jabolka, pripravimo na krožnik, a ne, tisti, ki pač to izbere. Potem pa sledi po zaključenem individualnem delu igra na črti, se pravi gibanje na črti in to gibanje na črti zaključimo z igro tišine. Potem gremo vsak dan ven, Montessori poudarja ta stik z naravo, ne, tudi če je dež,
mi se oblečemo v škorne, v dežne pelerine in gremo ven, ne, vsak dan, vsakem vremenu, se pravi, zunanje aktivnosti, igra na prostem, stik z naravo, skrb za naravo tudi, a ne, tudi v okolju imamo, skrbimo za rože, zalivamo rože, skrb za živali, zdaj pač, ker naša zakonodaja ne dopušča, da bi imeli ne vem koliko živali, a ne, imamo pač, mi imamo ribe, recimo, a ne, pač to, kar je v skladu z zakonodajo v slovenskem prostoru. Potem, ko se vrnemo, je kosilo, po kosilo pa je za mlajše otroke, ki to potrebujejo, počitek, za večje pa je spet individualno delo z materiali. Po počitku in sledi v bistvu še popoldanska malica, potem pa delo z materiali, dokler otroci ne odidejo domov. Kaj so cilji vašega dela? Pomagaj mi, da naredim sam, je eden od znanih citatov Marije Montessori. Otroko v bistvu samo pomagamo v smislu, da mu pokažemo neko dejavnost, potem pa mu damo čas, da dela sam, vadi in ponavlja toliko časa, kot potrebuje, da je uspešen. Delamo torej na samostojnosti otroka, da zna v prvi vrsti poskrbeti zase v smislu samostojnosti, v teh osnovnih. A ne? In ko je otrok uspešen pri vseh teh dejavnostih, kot mi rečemo, vsakdanjega življenja, ki ga zanimajo, potem s tem razvija svojo samozavest. Ob teh dejavnostih se otrok izgrajuje, razvija svojo motoriko, razvija koncentracijo. Montessori pristop v bistvu upošteva izjemno sposobnost otrok, da sami razvijajo svoje lastne sposobnosti. Pogled z vidika otroka. In ob tem upoštevamo različnost otrok, raznovrstne inteligence. Svobodna izbira dela je zelo pomembna, a ne? Ker svobodna izbira dela v bistvu omogoča vsestranski razvoj. Samostojno delo, spoštovanje drugega in če ti sam prideš do rezultata, si uspešen, si zadovoljen, je nekje cilj notranji mir potem, a ne? In globalni cilj pedagogike Montessori je v bistvu mir v svetu, tako je ona razmišljala pred davnimi leti, bi zdaj lahko rekli. Na sunavi
Kakšni pa so pogoji za vpis v Montessori vrtec? Posebnih pogojev za vpis ni, če so v vrtcu seveda na voljo prosta mesta. V naši hiši otrok je trenutno na voljo še nekaj prostih mest, ker odpiramo dodatno skupino. Odprt je Montessori vrtec za vse otroke oziroma starše, ki želijo za svojega otroka optimalni celostni razvoj in individualni pristop, s pomočjo katerega lahko otrok dobro razvije svoje lastne potenciale. Vsak otrok je namreč dragocen, poseben in s pomočjo Montessori pristopa se upošteva ta posebnost vsakega otroka. Istočasno pa je v Montessori okolju seveda cenjena tudi skrb za skupnost, spoštovanje drugega delamo na vrednotah. Naš vrtec je vpisan v razvit pri Ministrstvu za izobraževanje, znanost in šport, zato je cena tudi subvencionirana. Plačilo staršev je pa seveda potem odvisno od cene istovrstnega javnega programa v občini, odkoder prihaja otrok in od plačilnega razreda staršev, ki ga pač določi Center za socialno delo, tako kot pri javnem vrtcu. Gospa Aleša Jordan, zakaj torej izbrati Montessori vrtec? Montessori pristop upošteva značilnosti razvoja predšolskega otroka, upošteva občutljiva obdobja za razvoj, velik poudarek je na pomenu gibanja, predvsem pri razvoju možganov. Izhaja iz vsakega posameznega otroka, ki ga v bistvu individualno spremljamo in mu pomagamo pri njegovem optimalnem razvoju. Hkrati pa dajemo seveda velik pomen tudi vrednotam, kot sem že večkrat povedala danes, kot so spoštovanje drugega. Otrok dela v spoštljivem, v ustvarjalnem vzdušju, kjer je poudarek na samostojnosti, na razvijanju koncentracije in skrbi za vsestranski razvoj vsakega posameznega otroka. Pri nas, v naših hiši otrok, pa je še poseben poudarek na dvojezičnosti. Ena asistentka Montessori, kot mi rečemo, da smo asistentke otroku, ne učitelj, ampak asistent, pomagaš otroku. Ena dela ves čas z otroki v tujem jeziku. Angleščina je torej integrirana, sestavni del vsega dogajanja. Morda čisto za konec še kakšna vaša misel? Bi mogoče zaključila z citatom Marije Montessori. Ona pravi, otroci so naše upanje za boljšo prihodnost. Alone.
people when the bus goes up and down, up and down, up and down. People on the bus go up and down all through the town. The people on the bus go where, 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 where. Otroci, mi zdaj sedimo na črti v vaši čudoviti učilnici. Kaj vse počnete na črti? Igramo, hodimo in imamo igrotesine pa pojemo. Igramo, hodimo pa imamo igrotesine pa pojemo. Kaj pa je to igratišine? To moramo biti zelo tiho. Pa če ne recete ali pa se premakne tonec. Kaj pa še počnete v vrtcu? Delamo. Kaj delate? Igrače. Delamo s delom. Kaj vse še počnete v vrtcu? To pridemo, pojemo zajtrk, pol pa malčo, pol pa to pridemo, je to silo, pol pa to je tonc, to silo gremo psihat, pol pa to je tonec, pocita, je pa popoldan sta malča. A pa vi pri pripravi malice tudi kaj pomagate? Ja. Ja. Kaj pa počnete? Rezamo. Lupimo. Hodimo na igrišče, da stadijo pa v gost. Hodimo v gost. Hodimo v park. Up and down, all through the town. The people on the bus go where, where, where. So napete, dobil vsak tam mal. Enkrat eden, drugič drugi, jih dobi po glav. Človek na veza, koga pravzaprav dej tam drži. Prav zato se naše geslo zdaj tako glasi. Hey! Zdaj divjajo vsi kavojci, vsi indijaci v isto smer. Eni miri, drugi reči, reči, lažem sem, da imamo mir. Da imamo mir. Vsi kavojci in vsi indijaci v isto smer. Eni geri, drugi reči, reči, važen sem, da imamo mir. Da imamo mir. Rečen, tudi mi smo se v čas pohoz podil. Kurje, perje in klobuki pa smo se ločil. Skolov, loki, drugi puščev, srane, hlače, plave vušče. Zmer pa smo na koncu vsi pobotali in upil. Zdaj divjajo vsi kavojci, vsi indijaci v isto smer. Eni miri, drugi reči, reči, važen sem, da imamo mir. Da imamo mir. Vsi kavojci in vsi indijaci v isto smer. Eni geri, drugi reči, reči, važen sem, da imamo mir. Da imamo mir. Yeah.
Pristop Montessori spodbuja samodisciplino, samoučenje, samostojnost, akademska znanja, sposobnosti reševanja problemov in navdušenje pri učenju. Otrokom omogoča optimalni celostni razvoj v ljubečem in naravnem okolju. Ustvarjajo varno, spodbudno, zdravo in prijazno okolje, skladno s pedagogiko Montessori, ki otrokom omogoča socialni, čustveni in duševni razvoj, telesni in gibalni razvoj ter optimalen kognitivni razvoj glede na otrokove lastne sposobnosti. Vsak otrok mora biti opažen in sprejet. Vizija vrtcev Montessori je vzgajanje ljubezni do soljudi, živali in rastlin, ljubezni do učenja, spoštovanje različnosti in spodbujanje ustvarjalnosti, vsakodnevno sodelovanje v skupnosti in bivanje v naravi, skrb za okolje ter zdravo in ekološko prehrano. Tokrat smo bili z vami Montessori pedagoginja Aleša Jordan, otroci iz Montessori vrtca Hiša otrok v Slovengradcu ter Barbara Polutnik-Brusnik. Poslušanje odstiran pa vas vabim znova čez 14 dni. Oddaja, kjer bomo pogledali preko navideznih meja.